vse te zavračam očitke. Najbolj pa je bilo smešno včeraj, ko so govorili, da zakon ni bil usklajen, da je bil poslan v proceduro brez usklajevanja. Ta zakon je bil razen teh dveh členov, ki so bila maknjena celo leto usklajevan. Celo leto. Bilo bo potrebno vprašati novo predlagateljico, poslanko Tavševo, s kom pa ona usklajevala zakon? Če lahko tisto, kar je napisala, kar je vložila, ne znam, sploh predlog zakona. V državnem zboru je bila 4-krat razprava, v državnem svetu 1-krat razprava. Na odborih parlamenta nekajkrat, vse 3-krat razprava. Javno razpravo smo organizirali in okrog 60 različnih strokovnih razprav, to samo tukaj v Ljubljani, po celotni Sloveniji. Skratka, popolnoma lahko zavrnemo to smešno trditev, da novela zakona, ki se daje v proceduri, ni bila, sploh ni bila obravnavana oziroma predebatirana s socialnimi in drugimi partnerji. To je pa res malo smešno. Poleg tega bodo sedaj, ko bo ta novela vložena v parlamentarno proceduro, imeli poslanci še naprej priložnost, da sodeluje v razpravi, da so še eni odprti. Vedno bodo lahko, če bodo našali neke konstruktivne predloge in to je bilo tudi obljubljeno strani nekaterih opozicijskih poslancev, vključno zares, celo presenetila me poslanka Širca, da bodo konstruktivno sodelovali pri pripravi tega novega zakona, nove novele v parlamentarni proceduri. Torej, kaj postaja še v tem zakonu novem? Tisti dve zadevi smo dali ven, postaja kakovost, ki je zelo pomembna. Prvič, ko bo vprašanje kakovosti, preverjanja kakovosti, samoevaluacije, eksterne, notranje, kako tudi organ, ki bo skrbel za to, opredelil zakon. Po letih in letih brezplodne razprave, veliko denarja je bilo namenjeno za razne študije, bomo prvič omogočili tudi sistemsko rešitev na tem področju spremljanja kakovosti. Vsebinsko sem ti ta člen izjemno pomemben. Ostaja še naprej noter brezplačnost. Učbenik po celotni šolski vertikali, ta zakon omogoča tudi za 98 razred brezplačne učbenike. Ostaja brezplačno podaljšanje bivanja v 5. razredu osnovne šole. Sedaj je bilo do 4., vključno 5. in 6. pa ste bila pol starši, pol šole. Sedaj praktično vsi tisti, ki bodo želeli podaljšanje bivanje, imajo zastojen, ker po 6. razredu več ni interesa za kaj takega. Torej, starši smo vključeni noter v sistem, omogočili zasebno-javno partnerstvo, kar je sedaj iz meni neznanja razlogov po ZOFI iz leta 96 ni mogoče. Če bi v Evropi gledali ta člen oziroma naš ZOFI, bi se dejansko čutili, kajti odpiranje šol, zlasti na področju poklicnega strokovnega izobraževanja, socialnemu okolju, učitev in zahteva tudi aktivno vlogo gospodarskih subjektov pri usposabljanju in pridobivanju kompetenc in veščin strani dijakov. Protipedofilski člen ostaja takšen, kot je. Edini možen, to, kar je v svojem predlogu predlagala poslanka Tavševa, ni uresničljiv, to, kar bo padlo na vsake ustavno resoji. Šla je radikalno v neko zadevo in dejansko bi na ta način dosegla veliko manj kot z našim zakonom, ki je bil usklajen z varuhinjo človekovih pravic. Dikcija je bila usklajena z varuhinjo človekovih pravic. Ampak da bo paradoks še večji, pogledajte, poslanka Tavševa črta eno našo alinejo, ne vem, ali to pomoti, ali iz kakšnih drugih razlogov, kjer smo mi zavarovali žrtev spolnega nasilja. Mi smo zavarovali žrtev spolnega nasilja, da se recimo ne bi neupravičeno ne varovali tajnost podatkov, osebnih podatkov. To je ona izbrisala iz našega predloga, drugače je copy-paste naredila pa dodala pri svoje linije. To je ključna stvar, kjer pa mi zaščitimo žrtev, spolnega nasilja pa je dala ven. Skratka, popolnoma nespremljiva, dejansko se je modilo očitno. Zakon je slabo pripravljen. Ugotovila je na seji parlamenta, nekje tam okrog 3 ure popoldan, da se vlada sprejema ta zakon in potem je prehitela naš vladni zakon, ki je šel normalno v vladno proceduro in potem parlamentarno proceduro in seveda zablokirala sprejem oziroma
sedaj bo zakon novela, naša novela, nekaj kasneje sprejeta zaradi normalnih procedur. V tem, recimo, v tem oziru je uspela, ampak je hkrati uspela tudi preprečiti, da bi se vse te pozitivne strani, ki jih prinaša zakon, sprejela pač bistveno kasneje, vključno z slovenščino, z tujcem, ki jo uvajamo noter, Bolonjo, kot sem že omenil, in pa MOFAS-om, kot način financiranja, ki se redno staja na zakonska norma. Kot veste, je MOFAS, to je potrebno podariti za razumevanje stvari. MOFAS je sistem na področju srednjega šolstva, ki uvaja financiranje, samo trenutek še, financiranje po udeležencu, po učencu. To je nov način sistem, vam sam, minister, bivši minister Gaber, poslanec Gaber, pravi to kosovno financiranje, dejansko pa gre na financiranje udeleženca, podobno kot je na visokem šolstvu. Ampak seveda z določenimi korekcijami. 73% učencev na sekundarnem izobraževanju je vključeno v ta novi sistem financiranja. Začet je bil leta 2000, uveljavljen 2004, pred nami. Sedaj pa nasprotujejo temu. Ampak gre samo za srednje šolstvo. Osnovno šolstvo smo izločili iz tega. To je pomembno, da boste zapisali. Osnovno šolstvo je ven, to smo se uskladili. Ostaja samo srednje šolstvo, tisto, kar je že bilo prej sprejeto. Torej, 74 šol od 140 je že v MOFAS-u in koraka nazaj tukaj ni. Dobro, to so nekatere bolj ključne stvari, komentarje in odgovori na tisto, kar se je zgodilo včeraj z vložitvijo Tavšega zakona. Vem, da se nekatere bodo še za drugo temo, ampak vendar, če želite še kakšno pojasnilo, sem na voljo.